Lepo pozdravljeni. Državni zbor bo danes opravil tretje branje predloga novele zakona o trgovini, ki prinaša zaprtje trgovin ob nedeljah in praznikih. Potem, ko so poslanci pred počitnicami soglašali, da so lahko ob nedeljah odprte tudi tiste prodajalne samostojnih podjetnikov ali pravnih oseb, v katerih delajo sami o pomoči dijakov, študentov in upokojencev, zdaj poskušajo predlagatelji, poslanci Levice, v zakonsko besedilo vrniti določbo, da je delo ob nedeljah dovoljeno le nosilcem trgovinske dejavnosti oziroma prokuristom. V SMC pa so vložili dopolnilo, da so lahko trgovine ob nedeljah brez omejitev odprte do največ 10 nedelj na leto. V kakšni obliki bo zakon sprejet, bo znano v torek. Predsednik Republike Borut Pahor bo danes na povabilo makedonskega kolega Steva Pendarovskega začel dvodnevni uradni obisk v Severni Makedoniji. Osrednja tema pogovorov med predsednikoma obeh držav bo po napovedih iz urada slovenskega predsednika napredek Severne Makedonije na njeni evropski poti in začetek pogajanj za članstvo v Evropski uniji. Govorila bosta tudi o sodelovanju na vojaško-obramnem področju, tako dvostranskem kot v okviru NATO. Spregovorila bosta tudi o sodelovanju v okviru multilateralnih organizacij in regionalnih pobud. Pahor bo gostitelja povabil na srečanje voditeljev ob 10. obletnici pobudo procesa Brdo Brioni. V sredo so v Sloveniji opravili 2848 testov na okužbo z novim koronavirusom, 122 oziroma dobri 4% so bili pozitivni. V bolnišnicah se zdravi 43 bolnikov s COVID-19, 13 jih potrebuje intenzivno zdravljenje. V sredo sta umrla še dva bolnika s COVID-19. Iz bolnišnice so odpustili 9 bolnikov s COVID-19, skupaj so doslej v državi potrdili 4816 okužb z novim koronavirusom, 145 bolnikov s COVID-19 pa je umrlo. V Pegazovem domu starejših v Rogaški Slatini so imeli v sredo še eno okužbo pri stanovalcih. Po noči pa je v bolnišnici umrla stanovalka s COVID-19, ki pa je bila predtem v palijativni negi. Kot je na včerajšnji novinarski konferenci vlade pojasnila namestnica predstojnika Centra za nalezljive bolezni pri Nacionalnem inštitutu za javno zdravje Nuška Čakš-Jager, dvotedenska pojavnost znaša 68,4 primera na 100 tisoč prebivalcev. Kot pravi, gre večinoma za lokalne vire okužb. Največ oseb se okuži na praznovanjih in večjih domačih dogodkih. Poglejmo, kaj so še sporočili pristojni. Opravljanje gostinske dejavnosti, se pravi priprava in strežba jedi in pijač, je še naprej dovoljena le med 6 in 22.30. Dodana pa je izjema, da se ta časovna omejitev ne nanaša na dejavnosti same priprave in dostave jedi in pijač, dejavnosti priprave in strežbe jedi in pijač v hotelske sobe oziroma v druge oblike nastanitvenih enot, naprimer apartmaje, ter na osebni prevzem jedi in pijač. Diskoteke in nočni klubi pa ostajajo zaprti, odlok velja od danes naprej. Lahko omenim, da so mi kolegi, komisarji, kolegi evropski poslanci na obisku, na prvem uradnem obisku v Bruslju pred včerajšnjim izrazili res jasna priznanja in potrditev, da so bili ukrepi, ki smo jih v Sloveniji sprejemali in jih še sprejemamo, šolski primer dobrih, hitrih in učinkovitih ukrepov. Ne nazadnje, lahko povem, da smo z ukrepi za zaščito trga dela ohranili skoraj 300 tisoč delovnih mest. Težko pričakovana odločitev je, da bomo podaljšali možnost čakanja na delo za zaposlene na domu in sicer do konca leta za vse panoge, torej bo to še vedno na voljo za vse panoge, pri čemer pa smo malo zaostrili vstopni pogoj za koriščenje tega ukrepa in sicer na vsaj 30% upad prometa glede na leto 2019. Slišali smo sporočila obrtne zbornice, obrtne in podjetniške zbornice, samo zaposlenih nekaterih panog, kjer je, bi rekel, nadpovprečno število samozaposlenih
da imajo težave, da po izteku tistih prvotnih ukrepov zanje nekateri niso zmogli začeti, ne po svoji krivdi, začeti oziroma ponovno zagnati svoje dejavnosti, in zaradi tega smo odgovorili na te pozive s tem, da jim bomo dali možnost, da dobijo mesečni temeljni dohodek, in sicer, ker je to zdaj drugačen ukrep, kot je bil v PKP 1 oziroma 2, bo ta mesečni temeljni dohodek v višini 1100 evrov, 700 evrov kot povračilo oziroma nadomestilo izgubljenega dohodka, 400 evrov pa za plačilo prispevkov. Kot tudi že poznate, iz objavljenih podatkov se seveda krivulja dviguje. Nihamo odvisno tudi od vikenda, pa vendarle sledimo ob sobotah še kar precejšnje večje število potrjenih primerov, morda ob nedeljah nekoliko manj in potem v sredi tedna vsakokrat večji porast. Temu se bomo očitno soočali še v nadaljnjih dneh. In če pogledamo naprej, kako je z starostno strukturo in z strukturo moških in žensk, kot sem že prej rekla, nekoliko večje število potrjenih primerov pri ženskah, je pa zanimivo, da imamo sedaj največje število potrjenih primerov v starostni skupini med 45 in 54 let. Po počitnicah smo opažali intenzivno rast v nižjih starostnih skupinah, trenutno so te starostne skupine najbolj obremenjene. Državni zbor je včeraj po skrajšanem postopku sprejel novelo zakona o voznikih, s katero se zakonodaja na tem področju usklajuje z evropsko direktivo. Spremembe se nanašajo na minimalne zahteve glede vozniških dovoljenj, veljati pa bodo začele 1. novembra. Najpomembnejše spremembe zakona se nanašajo na poenostavitve pri omejitvah glede vozniških dovoljenj za vožnjo vozil z avtomatskim menjalnikom. Po novem se osebi, ki opravi praktičen del vozniškega izpita na motornem vozilu z avtomatskim menjalnikom, vpis omejitev v vozniško dovoljenje ne bo izvedel, če bo že imela vozniško dovoljenje pridobljeno na podlagi opravljenega praktičnega dela vozniškega izpita z motornim vozilom z ročnim menjalnikom. Poglejmo še vreme. Danes bo občasno deževalo, deloma z nevihtami. Vetrovno bo. Jutri bo dež postopoma ponehal, oblačnost se bo popoldne trgala. Ohladilo se bo. Danes bo spremenljivo do pretežno oblačno, občasno bo deževalo, vmes bodo tudi nevihte. Pogostejše padavine bodo na zahodu. Najvišje dnevne temperature bodo od 16 do 24 stopinj Celzija. Ponoči bo oblačno, pogosto bo deževalo. Meja sneženja se bo spustila do okoli 1500 metrov nad morjem. Jutranje temperature bodo od 3 do 10, ob morju okoli 13 stopinj Celzija. Jutri bo dež postopoma ponehal, oblačno se bo popoldne trgala. Najvišje dnevne temperature bodo od 10 do 14, na Primorskem do 16 stopinj Celzija. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Toliko zaenkrat z moje strani. Ostanite v naši družbi še naprej. Nasvidenje.